Tu prelepa je pomlad.
Zdaj se boš pa še norčevala iz mene. Kako naj spim, če vraščiti, da si svet podjeval? Sploh pa vesela bodi, da si se pri noči dobro najedla. Sicer bi te zdaj pri priči požrla. Zakaj jezikaš? To jezika! Kvak, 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 kvak. Jaz nisem nikoga slišala. Samo vas želimo so tople pomladi zlatega sonca. Če moramo včasih noči ptič in malo si doben sonca. Rega, rega, kvak, kvak, jaz sem žaba koraka. Sam polužo rada stuči, da si kaklo mi nauči. Rega, rega, kvak, kvak, vodo ljubim vsak junak. Ropa vodi se umika, da je riba pusti umika. Kaj se boš natikovala, žaba jezikava? Bi res rada, da te požrem? Doba, ne bodi zgodova. Če ti z nami zapišem, si jo zaukaj, ne pomlad. Pomlad? Pomlad? Pomladi pa se na gostu jaz zgodijo prav čudne stvari. Pomlad? Ti si mlad in misliš samo na pomlad? Jaz si pa modra in stara. Zato pomlad? Čisto sem pozabila. Moja obveznost, tekmovanje, moja stara butlica. Ko sem še v mladih letih bila učiteljica, me ni bilo treba opominjati. Takrat so na gostni jasi tekmovali moji najboljši učenci. S kakšnim veseljem si delila priznanja. Danes pa... No, bodna soba, kva. Ne nič tamnega. Tudi danes bo veselo, kva. Ves gozd je že na nogah. Vse skače, pleše, kva. Raja, poje, kva. In težko se bo odločil, kdo bo najboljši, kva. Pravi ima žabica. Bolje, da ne misli na preteklost. Ne zamerite, če si bila malo slabe volje. Jaz sem soba kratko uha, strašne moje so oči. Kuha, se v gozdu me boji. Petra soba kratko uha, lepe tvoje so oči. Če v mraku vrtmo kukaš, se v gozdu veseli. Soba sem jaz kratko uha, vsak naj mene se boji. Gaza zajtrka po usta, če se mi zasmeji. Petra soba kratko uha, kdo naj tebe se boji. Pa čeprav užane stroga, radi te imamo vsi. Kvak, kvak, kvak. Enak veje za medveda. Enak veje polna skleda. Enak veje skleda meda. Enak veje za medveda. Miška! O, prosti posniš te obadila. No, ta je pa lepa. Mar sem tako mejen. Ne spomnim, tako intimno nič ne vidim. Kaj pa počneš? Saj vidiš, da treniram. Pomlad je tu. Pametno, pametno, da bi zdrav in vitek. Kaj zdrav, kaj videti? Telovadim za tekmovanje, da bom na tekmovanju največji, da bom zmagal najmočnejši, da bom zmagal pred tekmovanjem. Kaj pa ti? A ti nič ne treniraš? Jaz? Ne utegnem, važnejše opravke imam. Moje skrbi so drugačne. Kakšne pa? Ali je kje še kakšna večja tekma kot ponavno tekmovanje? Dej, samo tekmovanje ti gre po glavi. A so še važnejše reči na svetu? A res? Res. Bohec je izgubil zob, vsega pa iščem, da za pravi pomlad ne bo pa snega. Mi ga boš pomagal iskati? Kako? Ne utegnem. Saj vidiš, da treniram. Ne utegnem. Nisem tako nespametni kot ti, da bi se za pol enega zoba za zmago pod nosom obrisal. Vsak po svoje, kak ima
ti si Miška. Jaz pa mislim, da ti. Jaz pa Bog, jaz sem jaz, Miška. Kaj pa počneš? Kam tečeš, kako mediš? Nič ne bežim, samo treniram, da bom na tekmovanju hiter in prejši, da bom zmagal. Že tako da tečeš, povej nas, si mogoče našel povozov. Veš, izgubil ga je, zdaj pa rebec za praznik, še kolače ne bo mogel grizniti. Miška, nekaj se razduva zaradi drugega zabava. Nekaj sam poskrbi za, ti pa misli nase, ali ne boš tekmovala. Kako če pa ne utegnem? No, kako veš, jaz pa hočem tekmovati, hočem zmagati, biti prvi. Zato moram trenirati. Zdravo! Zdravo, veliko uspeha ti želim. Kakšni so, samo nas se mislijo. Le kje ga našla? Vadim za tekmovanje, kaj misliš, bom zmagala, ti še enkrat zapojem? Oprosti, ne utegnem, bom vzorek iščem. Veš kaj, vse povsod letaš, vse vidiš, si mogoče našel kakšen zob? Zob? Ne, to pa res ne moram vaditi, še enkrat bom zapila. Kakšni so, samo na tekmovanje mislijo. Pol od je nesrečen pa nihče. Nič jim ne skrbi njegov zob, samo mene, pa bi ga le našla. Kako je bilo? Se je me niti poslušala, ni zvana jo bi. Le kdo bo pa slušal to vreščanje? Kvak, kvak, Krak, krak, krak. Če ne bo nihče hvalil mojega Petra, ga bom pa sama. kvak, kvak, lasna vala se podmizovala. Krak, krak, kvak, kvak. še enkrat bom zapela. Juj, težko čakam, da se tekmovanje prične. Prve tekmovanje je že tu. Najboljši, gotovo se ve, potem boš dobila režamce, ne? Jaz pa se celo sam ne vem, kaj je. Ne, tega si ne smem pomožiti. Ne, zdaj bom najhitrejši. Ne boste več poslušati. Ja že vem, kaj bom naredil. Bravo! Kar me je strah. Menda mi ne bo prav zdaj skočilo srce v hlače. Kako me razvija. Ena, dvije, stave dvina. Ena, dvije, polna stena. No, zdaj pa že tam. Nehaj, stvar ponavljaš v živce. Hej, boš to pa vzeti, strašljivi. Jaz bom takoj tako prvi. Kako prvi bomo na razkaz, da je hitrejši? Kaj se prelekata, če že moram da zmagati,
ampak moja pesem mora žgati, to bo pesem leta ali celo pesem za travovnik. Kaj se šopiriš, Vana tatica? Če bi bilo tekmovanje v kraj, potem bi že verjela. Ha, tako pa bom jaz. Protestiram! Molči! Protestiram! Žalite, ne prenesem, protestiram! Če bi to očitala moj sestrični Sraki, ne bi rekla, jaz sem mir! Če ne bo reda, bomo morali primerno ukrepati. Tekmovalec, ki se ne bo držal reda in discipline, bo diskvalificiran. Tako je, ste slišali? Diskvalificiran! Diskvalificira se pravi, ste videl, kakšno šolo si hodil? Evo kako hoče, kljub temu pa smo smel tekmovati. Mir, tišina, prosim! Začenja se naše letošnje pomladansko tekmovanje na Rosni jasi. Prosim tekmovalce, da se držijo reda in pravil, ki jih predpisuje pravilnik tekmovanja. Ponovno poudarjam, da bo zmagovalec, ki bo kakorkoli prekršil pravila, diskvalificiran. Si slišala? Si mi imel vendarle prav? Mir! Tekmovanje bomo ocenjevala kar sama, ker sta člana komisije Jasna Spanec in Vodko že bolela. Komisija oziroma zjaz mnenja, da moramo glede na dogodke, ki se dogajajo, uskladiti določena stališča. Zato prosimo še za trenutek potrpljenja. No, kaj je za to? Miška da se morala ravno zdajle motiti. Ti tako težko že čakam, da bom zmagovalec, da bom. Ti, žene, jaz bom zmagala. Oprostite, če sem zasmotila, a sem morala, pa sem pa tako vesela. Glejte mojega prijatelja, kako je srečen. Hvala ti, Miška, nikoli te ne bom pozabil. Prava figa. In tudi vam hvala, prijatelji. Tiho boli. Samo zmero Mir, dela. prosim! Komisija oziroma jaz imam čast voditi naše tekmovanje. Mnenja, da smo se za to pomladansko preizkušnjo vse izvrstno pripravili. Zato menim, da ne smete biti razočarani ali celo ožaljeni, ker ne boste dobili prve nagrade. Kaj? Si slišal mene? Ne bo tekmovanja. Kaj? Kako? Tekmovanje mora biti? Ja, se nisem za ston vabil. Hej, Medved, meni se zdi, da prav to, kar praviš, nič ne bo nagradice, kar pod nosom se brisi za njo. Ne, to vendar ne mora biti res. Mir, dovolite, da vam zdaj kot predsednica tekmovalne komisije sporočim, da je zmagovalec letošnja tekmovanja že znan. Hej, zmagovalec brez tekmovanja? Kdo je slišal kaj takega? Kako? Zmagat moram jaz? Ja, saj sem najmočnejši. Kako zmaga mora biti moja, ker sem najhitrejši? Mir, protestiram! To ni nobeno tekmovanje. Zmaga bi morala biti moja. Moja pesem je najlepša, najmilejša. Mir! Prosim! Zmagala je Miška za svoj trud in pomoč, ki jo je izkazala do svojega prijatelja. Tekmovalna komisija oziroma jaz menim, da ni najvažnejše, če si najmočnejši, najhitrejši, najboljši, najspretnejši. Važno je, da si pravi prijatelj, da mu pomagaš, kaj narabi tvojo pomoč. Naj živi naša Miška, naj živi čast zmagovalec letošnje tekmovanja. Hvala ti, Miška, nikoli te ne bom pozabil. Hej, Medved, kaj praviš temu? No ja, pravzaprav pa je tudi tako lepo zmagati. Naj živi naša Miška! Zdaj veselo vsi zapojmo, pesem o prijatelju.
ko prišla vsaka zima, nam prinesla smet in mraz. Mesec nam z neba pokima, da je čas, da gremo spat. Da je čas, da gremo spat. Spoštovani, dragi prijatelji, drage prijateljice našega domačega gledališča, dovolite mi, da se najprej zahvalim in čestitam naši otroški gledališki skupini, današnji primeri prijatelj, in mislim, da so na svoj način prav lepo pokazali, kaj se pravi biti dober prijatelj. Dragi otroci, hvala vam za to predstavo, za to sporočilo. Ponosni smo na vas prav zaradi tega, ker se je kar nekaj igralk tudi prvič poskusilo na gledališkem odru. Hvala lepo. Da boste bolje spoznali naše igralke in igralce, vam jih bom sedaj na hitro predstavil. Miško je odigrala Mija Krajn. Žava je bila Tanja Miklavič. Pička Niki Miklavič. Tetka Sova Martina Šumej. Čebelica Magdalena Piko. Sopranistka Vrana Valentina Pleš. Vetrica Johana Klančnik. Lisica Tereza Zdovc. Medved Nikolaj Pleš. Zajec, ki je priskakljal iz celovca, Simon Rustila. In Bov, ki ima sled vse zove Florja Lahva. Da je prišlo do realizacije te predstave, bi se v prvi vrsti rad zahvalil našemu režiserju in dolgoletnemu prijatelju Franceju Končanu,
Nažalost ga danes ni med nami. On je tisti, ki za svojo strokovno pomočjo in svojim čutom tudi za amaterski teater, on nam pomaga, da vedno spet pridemo do cilja. Dragi Francej, na tej poti ti izrekamo iskren poklone. Želimo ti vse najboljše, posebno pa trdnega zdravja. Ja, nešteto pomočnikov in pomočnic in strokovnjakov, vsi so pomagali in so prispevali svoje k tej predstavi. Tako je bila odgovorna za kostumski načrt gospa Gordana Schmidt. Odličen kostum pa sta pripravili in izdelali Štefka Končič in Hani Krajnc. Za načrt in izdelavo scene bi se rad zahvalil Katarini Kervic, za šminko in frizure pa je bila pristojna naša Rozi Hobel. Prav lepa hvala pristojnosti. Glasbo in songe nam je spet pripravil naš glasbeni profesor Dejan Mesec. Pesmi pa je izvadila z otroki voditeljica skupine Jelka Krajnštjan. Hvala lepa. Pri gibu in pri koreografiji nam je stala ob strani Bara Kolenc. Za dober ton in za lučne efekte pa sta bila spet pristojna naša mojstra tukaj od zadaj, Sigi in Kristjan Pavlič. Hvala lepa. Za pomoč in dobro voljo bi se rad tudi zahvalil vsem našim odbornicam in odbornikom našega društva, vsem, ki so nam na kakršenkoli način pomagali in prispevali k predstavi, Krščanski kulturni zvezi, referentki za kulturno dejavnost Veroniki, za gledališko dejavnost Veroniki Fuši, tudi medijam in vsem, ki so pisali o predstavi v časopisih, in potem seveda tudi odgovornim kulturnega doma Pliberk, posebno Milanu Piku, da smo lahko vadili na tem prostoru in da lahko tudi nastopamo tukaj v kulturnem domu. Vsem iskren poklon. Ja, ne bom pa pozabil, da se zahvalim tudi staršem naših nastopajočih otrok. Vi ste jih podpirali, ste jih spodbujali, ste jih vozili na vajo, poleg tega pa ste nas razvajali s kulinaričnimi dobrotami pri neštetih vajah. Ich möchte mich auch bei den Eltern unserer kleinen Hollywood-Stars für die Unterstützung bedanken, für die positive Einstellung zu unserer Kulturarbeit und selbstverständlich auch für die kulinarischen Köstlichkeiten, die wir bei den zahlreichen Proben genießen durften. Wahrscheinlich haben wir deshalb so oft und so viel geprobt. Seveda, naša glava je, kot rečeno, Luis Herdic, in mislim, mi vsi prav prisrčno zahvaljujem. Hvala lepa. Sedaj pa še vedno tudi vam prisrčen poklone, da ste prišli, da ste nas počastili z vašim obiskom in da ste nam tudi potrdili, da smo na pravi poti. Hvala lepa, da ste bili med nami. Jutri bomo to predstavo še ponovili ob istem času, na istem mestu. Veselilo bi nas, če bi še povabili vaše prijatelje, sosede in znance. Sedaj pa upam, da ste lahko malo uživali ob predstavi. Želim vam še lep večer. Hvala, da ste prišli in lepo se imejte. Hvala lepa.